Lep pozdrav, torej, spoštovane kmetice, vse od prve do zadnje. Poleg gospe Irene Ule naj pozdravim še lansko kmetico leto, gospo Hransko Javršek, s katero se zadnji mesto srečujemo. In preko nje tudi vseh njenih 11 predhodnic. Lep pozdrav pa tudi vsem gostom, ki ste danes tu prisotni, od dveh županov z tega kozjansko-šmarskega konca, da kar tako poimenujem, do direktorja oziroma predsednika kmetijsko-gozdarske zbornice in direktorja zavoda, kako tudi direktorja kmečkega glasa. Meni ni težko si predstavljati ali pa spregovoriti o tem, kaj je pomenim vloga kmetic, kajti sam sem odraščal kot eden od štirih sinov kmečke družini, ki se je preživljala od tega, kaj smo na kmetiji naredili, in glede na to, da smo bili v očetu štirje sinovi, je bilo še toliko več bremena na materi. Moram reči, da sem v nekem trenutku, kar ob šolanju tudi malce zadolžen, da sem mi pomagal, kar sem z velikim veseljem naredil, in tako, kako je tudi predsednik kmetijsko-gozdarske zbornice dejal, tudi sam še danes kmetujem, je na domu, je danes tudi, tako kot si omenil Cveto, žena, ki tudi rajši vidi, da drugi govorimo, greva pa z veseljem skupaj tudi na prireditveno, co je ni bilo možno, in tudi sama kot kmetica si svoj kos kruha danes ob vseh ostalih, še dveh sinovih in hčeri, tudi zasluži in skupaj ustvarimo na kmetiji. Zdaj mi ta vloga, ki jo ženske na kmetijah upravljate, kjer ni nič drugače kot pri ostalih domovih, da resnično so tri vogali doma, domačije na vaših ramenih povsem znana. Bodi si je to vloga, ki jo upravljate v tem, ko je potrebno upraviti kmečka upravila ali ko je potrebno poskrbeti za to, da je na krožniku tista naša dobra domača hrana ali za to, da tisti, ki gre od hiše, ima speglano srajco, da po domače rečem, ali pa ko je potrebno skrbeti, da naši otroci, ki so prepuščeni tudi izkušnjavam današnjega časa, da imajo nekoga, ki bdi in ki točno ve, kaj se z njimi dogaja in jim po mojem globokem prepričanju tudi nudi najboljši način vzgoje, kjer je potrebno poleg tega, da se spoznavaš z izzivi današnjega časa, zavedati tega, da hodiš po trdi zemlji, da je potrebno s poštenim delom tudi zaslužiti, da je veliko krat tvoje delo odvisno tudi od tega, kakšne so prilike ali pa neprilike, bodi si s strani podnebja ali pa tudi s kakšnih nesreč, ki se na teh domovih dogajajo. 17 let nazaj so v Združenih narodih tudi, mislim, da če lahko zdaj rečem kasneje, mnogo kasneje kot v Sloveniji, kajte v Sloveniji ste se kmetice znali že dosti prej organizirati, 17 let nazaj pa je postal tudi to dan kmetic, ob katerem vam tudi iskreno čestitam in prepričan sem, da je v Sloveniji, ko tudi hodiš na okoli in ko opazuješ, kako so moški, ki se imajo običajno za te velike gospodarje pri hišah, kako smo moški organizirani in kako ste ženske organizirane, vidimo, da je veliko več življenja, veliko več druženja in pa tudi organizirane dejavnosti okrog vas, kmetic, kot pa v kmetu. Mi nimamo aktiva društva kmetov, ampak mogoče se kdaj ponergamo in v okviru kakšnega sindikata kmeta, kje povemo kot sindikalisti, medtem, ko da bi se pa tako zbrali kot vi, da se danes tu izberete in posvetite izboru kmetice leta, bodi si tako, kako ste se zbrali mnoge od kmetic ta vikend v Podsredi na kozjanskem jabolku, kjer ste pokazali, kaj zna kmečka roka narediti, ali pa pri petju, kjer ste tudi, ali pa kakšnokoli drugem društvenem, kulturnem dejstvovanju, kjer ste žene proaktivne. Zato z velikim veseljem tudi sedaj kot minister za kmetijstvo in okolje v okviru pristojnosti, ki jih imam, podpiram to vašo dejavnost in jo bomo z veseljem podpirali. Vem, da bo včasih ta podpora je treba kvantificirati z evri, kar je v teh časih tudi ni tako enostavno, vendar pa zagotovo se bomo trudili, da v okviru tistih asociacij, ki na ministrstvo podpiramo, tudi vaša Zveza kmetic Slovenije najde to mesto in da tudi na tak način podpremo, da bo vaše delo v bodoče možno in pa tako aktivno, kot je bilo v preteklosti.
Iskrene čestitke vsem za vaše dosedanje delo. Želim vam nocoj prijetno prireditev, dober izbor kmetice leta. Sam se tudi veselim, da na koncu lahko stisnemo roko tisti, ki bo vaš stan, vaše poslanstvo predstavljal na naslednjem letu. Vam, gospa Javoršek, pa iskrena hvala za to, kar ste opravila v tem letu. Moram reči, da smo se kar nekaj srečali in moram reči, da ste imeli pravo ambasadorko za letošnje leto. Lep večer vsem skupaj.